Ok, da se predstavim, jaz sem Gašper in jaz sem po naglasu sodeč, jaz nisem iz tele. Jaz sem iz Vukojebi, ne bi lahko rekli. Što so tisti mehni kraji, moji starši spršli tja, si rekli, evo, tle ni ljudi, tle ni bajt. Memo tle, stari, a veš, in ti odraščaš v tem okolje. In jaz sem se mogel preseliti, da sem ugotovil, da če se pero zaleti z katrce, to ni nacionalna novica, stari. Mi smo imeli nič. Nikoli ni bilo nič, to nič ne dogaja. Imeli smo tri trgovine, so vse zaprli. Imeli smo banke, nekdo v ropo, konc banke, stari, imaš bankomat, dovolj je. Edina dobra stvar je to, da imamo zastonj internet, ki ga občina plačuje. To je super. Ampak nikoli ne dela. A veš, ki ga pač občina plačuje. Mi se zajebamo, ker ste samo dve stvari, ki pri nas vlečete. Hrvaški radio, pa moja sošolka Sandra. In jebi ga, lega, roka na srce Sandra je dost boljš, no, mislim, navječuj se v njih. Ampak jaz že nekaj cajta ne živim več doma in sem, to je ena stvar, ki sem tega opazil, ko ti enkrat priješ nekam v mesto, v Ljubljana pa ka, ti vidiš, da imaš opcije, ti imaš kar naenkrat od A do Ž. Če si ti v mehmo kraj, ti imaš A, to je to, lega. A veš, če se ti v mehmo kraj svojim zdravnika zameriš, ti už prej umrl. Nije bi ga. A veš, mi smo imeli 30 let zakon zdravnika. Če si ti rabil upravičilo, ni problema, imaš tumor. Lega, ni problema. A veš, in potem je prišla, potem bom šel v penziji, prišla ena nova, ki je drugač ful ureda, ampak je malo hipi. Mislim, jaz vedno, ko prijem hnej, pa redko, kdaj grem, me vpraša, a ti si pogooglo, kaj je step narobe? Ja, sem, ja, umrl bom, lega. A si lahko še kar recept sam napišem, ki bi morfi, če smo že pri tem. Jaz sem enkrat prišel njih 40 vročine in me je predpisala čaj, ker to se ne bi jaz nikoli sam spomnil, stari moj. Ni variante. Ampak enkrat sem prišel njih, sem imel malo več težav, jaz sem pri 22 letih faso hemoroide. Evo, neprijetna tema, ampak statistično gledano 50% ljudi to dobi, tak da, haha. Ker ste ljudje danes tle, ki ne sedite lih udobno, a veš. Ampak je, jaz nisem vedel, kaj je, stari, veš, boli te neprijetne in jaz nisem vedel, imam raka, za to bolečino kriv cimer, ne veš. Skoj si bil buden, jaz mu nisem zaupal. Ampak je fora, jaz prej hnej, se začne moment in ugotovima, kam imam in jaz rekel, okej, kaj lahko jaz naredim, da se tega zdebim. Rekaj, probe čim manj sedeti, pa čim manj stati, a ne? Ja, valjda. Kaj so prosimo časa, visim iz stropa, tako je netopir, kaj je s tebe? To mi je rekel doktor, da je nekaj, no. In pa mi, se merimo naprej mi da neka krema in če še niste imeli, ko dobiš krema, krema manj je tukaj dolg nastavk, stari. Ja. Hitro ugotoviš, da je zelo tanka linija med A, pa wuhuu, ker manje kreme zmanjkali, jaz sem še kar uporabljal, a veš, ono. Jaz plačujem dodatno zavarovanje, bom to izkoristil. Ampak manj to ni pomagalo, jaz grem spet hnej, se začne moment in jaz tako, gdje me tih protologov pošla, ne. On je tako, a si zihr, ej, ti si dohter, ti bi mogla manj svetovati, ampak ja, sem zihr. In me pošla in jaz grem hnejmo, ti priješ, te, a tebe je strah, ti si res presran. A mislim, napačen izraz, ampak ti prideš, to je tlega. In jaz ga nam nikoli pozabil. Kot prvo, jaz sem mislil, da je to bolničar, ki je prišel notri, ki je bil tukaj mlad. Bel polover, rdeč šal in začne rokavice grdajati in tako, živjo, dobrodošli v naši ambulanti, kako smo? Slabš model, slabš. Aj, šudno, res, med vsemi proktologi sem gej proktologa faza, ne vem faza. Ampak, če pomisliš, roka na srce, komu boš bolj zaupal, ko gej proktologa, a? Mislim, to ni šik, to je hobi za njega. On ve, kaj dela. To je obvlada. On obvlada, lega. In po, ta model manj da se menima, veš, bolj sem se bal, da mi upasa, ali čisto odkrite. Ampak da neke kreme, neč ne pomaga. In jaz moram dejeti na operaciji. In to v Maribor, stari, in to s fotre, super kombinacija. Kot prvo noben noče iti v Maribor. Noben. Ljudje raj izginejo v Dravi, kada bi tam živeli, stari. Ampak jaz moram jeti s fotre in jaz pa moj fotre, mama, idite, tak tipičen fotre sin odnos. Mi dva se ne pogovarjamo. Tak smo kot dva Elina v auto, še... Bod tih, lega, ja, ti bod desne, pe, ti vi desne. A ješ, in prijamo mi dva takve. In mene čaka neka medicinska sestra z nekom papirja, zato biš, kot da mu ankete izpolnjevali. In moj fotr je z mano, jo, tako, živel se, ja, kaj pa je to? Ja, imam en vprašalnik, ker ga moramo izpolniti. Mene zanima, a vi kaj kadite, a kaj pijete, ste mogoče kaj drogirate? Pa ste, kaj, don, stari, kaj je stavil? Mislim, fotr je zravno, ne me tega sprašovati. Ja, vi ste, če kaj od tega zelo dosti delate, mogoče se ne boste zbudili iz narkoze. Ja, ne, bom pač umrl, stari, jebi ga, nam fotr povedal, kaj sem jaz delal, jaz sem zmešan. In pol,
podpišiš to in greš v neko sobo, ko v bistvu ni soba, to je hodnik. In ti se šele preobleko in kot prvo dobiš gate, ki imajo lukne not, lih tukaj, da te jebe v glavo. In potem dobiš nek plač, ki je iz istega materijala, ki filc za tople grede, lega. Jaz sem sam čakal, da v paradaj začel ven iz mene rast. In greš naprej, ne v rede, nimam cajte za aplauze. In greš naprej in tebe čaka ta mučilnica, star. Ti priješ noter, imaš un ginekološki stol za noge narazen dat, ki sam jih noš, verim. In noter so štir medicinske sestre, kar reče prva, kar tlečte se, ja, hvala lepa, lega. In one se pogovarjajo v malci, zanje je to rutina, jaz pa to, a res, pišanca v te jedle, super, ker jaz ga dva tedna nam. In ti si gr na onim mizi, kot prašič pred zakolo, jaz sem se tolku po roki, da bi ja prej zaspal, ampak roka na srce, jaz sem navaj močnejših drog, oprosti, a mene ni primbil. Ker ne enkrat prije ta moj proktolog in živo, živo. Lega, zadnja stvar, ki se jaz spomnim, je to, da sem mi usedil med noge in mi pomežiknil. To je to. Jaz res upam, lega, da me operiral, ker šive sem dobil. A veš,